če bi vedela, da je moje telo tempelj. Če bi vedela, da je moje telo tempelj in da v njem biva kraljica, ki ima vedenje o svetosti življenja, bi ji prisluhnila. Bi me zanimalo, kaj želi podeliti z menoj. Bi prisluhnila njenim skrivnostim. Če bi vedela, da je moje telo tempelj, kako bi se zjutraj zbujala? Kako bi se pripravila za dan pred seboj? Kako bi ga izkušala? Kaj bi ustvarjala? S kom bi se družila? Kaj bi jedla? Bi na stežaj odpirala vrata temu čudežu? Ali... Če bi vedela, da je moje telo tempelj in s tem sveto, kako bi občutila bogastvo svojih krivulj, svojih prsi, svojega trebuha, svojih ritnic in stegen? Bi se še pritoževala nad njegovo obliko, nad sledovi, da se ga je dotaknilo življenje? Ali bi se objela in dejala: hvala, hvala, hvala. Če bi vedela, da je moje telo tempelj, kako pogosto bi ga obiskovala? Kako bi ga negovala? Bi ga odela v mehke tkanine, v lepe barve? Bi mu prinesla sočno hrano in obilje rož in vonjav? Kako bi ga slavila? Kakšen bi bil moj glas? Kakšne pesmi bi mu pela? Če bi vedela, da je moje telo tempelj, kdo bi imel vstop vanj? Bi imela čas praznikov, ko je tempelj zaprt za obiskovalce? Bi si vzela čas za njegovo obnovo in preporod? Bi si vzela čas, da ga očistim, dekoriram in negujem? Če bi vedela, da je moje telo tempelj in da v njem biva kraljica, bi zaupala življenju. Bi zaupala njej, ki biva v meni. Ji prisluhnila. Oh ja, ji prisluhnila. Spoštovala bi njene instinkte, njene želje. Ji dovolila, da izrazi svojo divjost in svoje številne talente in darove. Vedela bi, da sem dovolj. Točno taka, kot sem. Z vsemi robovi, z vso milino in ostrino. Z vso paleto čustev, vso lepoto, vso sočnostjo in skrivnostjo. Če bi vedela, da je moje telo tempelj, bi vedela, da je okej ta ženska cikličnost. In ne le to. Objela bi jo in ji dovolila, da me pelje po številnih postajah, po številnih križiščih, ki jih izkušam kot ženska. Odprla bi se njenemu misteriju. Prisluhnila bi svojemu telesu z našpičenimi ušesi. Vedela bi, da je Luna moja zaveznica, da me podpira. Vedela bi, da Zemlja komaj čaka, da se moja bosa stopala dotaknejo nje. Ozirala bi se v nebo in prepoznala svojo razsežnost v njem. Moja stopala bi poljubljala Zemljo in se kot drevo koreninila vanjo. Veverice bi me spominjale na darilo lahkotnosti, medvedke nad čuvanjem tega, kar je sveto. Kar mi je sveto. Vedela bi, da me plemeniti raznolikost življenja. Priklonila bi se pred njim in mu dovolila, da položi krono tja, kamor paše. Krono bi nosila ponosno, divje, sočno in milo. Če bi vedela, da je moje telo tempelj in da v njem biva kraljica, ne bi izgubljala časa z nepotrebnimi baobavi. Zaupala bi si in zavzeto raziskovala in delila svoje darove, svojo ljubezen in svoje kraljestvo.
V življenje bi zrla odprtih oči, radovedno, iskrivo, globoko zasidrana v zemlji, a mehka, mehka in odprta za številne čudeže, ki me čakajo. In te bi delila s teboj. Če bi vedela, da je moje telo tempelj, bi si prisluhnila vsak dan. Vsak dan. Poslušala bi, kaj v meni godi. Kaj se v meni godi. Kaj je moja resnica. Kaj so moji darovi. Kaj se želi izraziti skozi mene. Če bi vedela, da je moje telo tempelj, ne bi zamujala življenja, ampak bi se mu predala popolnoma, z vsako celico, z vsakim delčkom svoje biti. In naša jesenska sadana je namenjena točno temu, da si prisluhnemo, da zaslišimo, kaj dogaja v nas in da potem iz tega delujemo. In ker je to jesenska sadana, je to seveda čas žetve, čas tega, da vidim, zakaj sem hvaležna v tem svojem življenju. Kaj je to, kar me bogati, plemeniti, kaj so vsi darovi, ki sem jih dobila letos in kaj od tega lahko delim. In tudi, kaj lahko spustim, tako kot jesensko listje iz svojega življenja. Kaj lahko postane kompost. Kaj lahko postane kompost? Ker verjamem, da tako kot jaz imaš tudi ti ogromno talentov, ki vpijajo, hej, prisluhni mi. Ampak naša življenja včasih postanejo tako preplavljena s kakšnimi ljudmi, s kakšnimi razmišljanji, s čim, kar enostavno res ne paše v naše življenje. Oziroma, ker nam jemlje energijo, da bi delale to, kar je res pomembno za nas. In ta jesen je priložnost, da lahko prepoznaš, kaj lahko spustiš. In kaj je tisto, kar želiš negovati. Zato te vabim, da si prisluhneš in deluješ od tu. Se vidimo jutri.